Bogdan. Že zvoni? Že zvoni. Grem jaz. No. Zdaj smo res dve vdaji že govorili o teh desetih božjih zapovedih, nekaj smo omenjali tudi o cerkvenih. Tudi, ne? Tudi. Pol smo pa rekli, da bomo zdaj pa vsako posebej razdelali, ne? Vsako posebej začeli, ja. Ker so res... Ampak vse moramo res... En mladinc me je posebej vprašal, kam ste videl tisto rdeč srček. Res. Kam sem jaz dobil? Prav izrecno je zahteval, da vas vprašam. A vam povem, ki je iskreno? Ja. Pri meni v sobi, nad posteljo. Mislim, da bo navdušen na tem. Bo to vredo? Res. Torej, jaz sem samo posledoval vprašanje, ne? Sem nekaj naj pošel na mail, pa se ni bil... Čist po pravici vam povem, prvi dan sem ga pozabil tu. Dobro. Ker sem res bil zmatran, utrujen in nisem takoj registriral. In pridem domov, pravi mama, ki pa imaš rdeč srček, ne? Sem rekel, si si dobro zapomnila? Sem rekel, ne? Zanimivo. Pravi, prinesi ga jutri domov. In res sem ga prinesel domov in sem se pa spomnil, tako da... Poglejte, kaj res mati pomeni. Vedno mati je vedno mati, ne? Tudi ko že mislimo, da že odraščamo ali da smo odrasli, ne? Tako, tako. Dobro, mati je mati. Mama in otroci so zmeraj otroci, ne? Ne glede na to, koliko let imamo, bom jaz nemo rekla. Kaj bi mal Bojano za nekaj sprašal? O, spet. Ja, bi nekaj ne sprašal. Demo. Kje bova začela? Kjero. Morda kako razdelimo zapovedi na začetku? Na nekaj dva dela, ja. Ja, na dva področja. To vem, ena se nanašajo na Boga, druga se pa nanašajo na medosebne odnose. Tako? Ja. No, mislim, to lepa. Jasko, bravo. Da sem imela tako. Bravo, ja, ne, zelo dobro. Malo za hec, fajn za jez, bravo, dobro. Torej, začeti kdo si spraševan, ne? Hvala lepa, to mi je. Včasi smo zmeri trepetali, še zdaj se spomnim, boš v srednji šoli, tam ki je v predovalnici, ne, pa ko bomo zdaj vsi uple. Včakaj. Tako da ne preveč, vem, kako so to težki trenutki, tako da dosti. Skratka, smo pa zdaj ponovili, ne, te osnove, tako. In zdaj bomo začeli, danes bomo govorili o prvi božji zapovedi, veruj v enega Boga, pa mogoče kaj več o temu, no. Tako, veruj v enega Boga, to je verjeten danes, tako, ker vsaka zapoved, vsaka stvar, kar malo tako se spiši. Najprej prvič veruj v enega Boga, lahko si ljudje predstavljajo morda več Bogov, predvsem pa je tukaj povezano na naše malikovanje, ne? Sebe postavljati svoj lastni jaz, bi rekel, namesto Boga. Jaz bi začel tukaj z eno zgodbo in sicer takoj po drugi svetovni vojni, še v Rusiji, kot veste, kako so politične te partijske funkcionare visoko cenili, recimo Stalina in Boga, jasno, niso priznavali, so pa zato te veljake častili po Božje, ne? In bilo je nekje v bližini Moskve, na enem takem malo večji vasi, bilo na zborovanje in cel kupenih govorcov je bilo in tisti pomembniš direktor iz tistih območij so sedeli spredaj, ne? Vsi poslušali, ploskali in ko pride na koncu eden, ki pa govori o Stalinu, vsi vstanejo in začnejo horonsko ploskati, ne? Ploskajo dve minute vsi. Tri minute. Med temi ljudmi je bilo kar veliko agentov, te njihove specialne policije KGB-ja, ne? In so se vsi bali, kdo bo prvi njihov ploskati, ker to bi bilo lahko nevarno dejanje. 6-7 minut so ploskati, tisti starejši so že, bi rekel, po trip srca jim je že šel narazen, vsi so se bali, kaj bo zdajle. Čas teče 10 minut, potem pa le eden mu tam, ki je sedel spredaj, en direktor ene zadruge, smo pa res delo neumno, nekaj ploskati in se vsede. In takoj drugi z veseljem, si vdahnil, dajmo zdaj, izkoristimo ta trenutek, ne? Konc je. In potem naslednji teden tega direktorčka zaprejo, ovadba v smislu slabega poslovanja in so ti po na koncu reče, veste kaj, drugič pa prosim, ne bodite tisti, ki bote prvi nehali ploskati, ko se govori o Stalinu. Veliko en tipičen primer verjeten takih, kako si človek stalno želi biti namesto Boga. To je ena izmed najhujših, bi rekel, človeških skušnjav, ne? Namesto Boga biti jaz kot Bog. In potem vse druge izhajajo, vse tiste, kar tu človek dela, ki so pa potem lahko denar, čast, oblast, slava in tako naprej, ne? Ampak dejansko je pa ta naš, bi rekel, človeški napuh, ko hočemo sebe postaviti namesto Boga. In sicer vse skupaj se je začelo, bi rekel, to eno
eno boštvo že v Egiptu, vendar tam ni bilo tega, bi rekel, nekega osebnega odnosa pretiranega z Bogom, to je začelo šele v Izraelu. V Izraelu, tam so, oni so Boga imenovali Jahve in je nekako ta Jahve, Bog njihov sklenil eno posebno pogodbo z njim. Oni so se imeli za izvoljeno ljudstvo, Izraelci, ne? In šele s časoma kasneje so se skupaj ugotovili, da je vendar ta Bog, Bog vse skupaj, ampak si lahko nekako predstavljate, recimo, da bi en mož rekel svoji ženi, ne, jaz te imam rad, nekaj naprej, ampak imam še kar nekaj drugih žena, ki so lih tako posebne kot ti, ne, jih lih tako spoštujem, jih imam rad. In tako je bilo verjetno tudi ta udarec, bi rekel, na nek način v prvi fazi za Izraelce, vendar nam pa hoče lepo dejansko povedati, da ne moramo imeti, bi rekel, nekih takih drugih bogov, bi rekel, drugih bogov za malo začetnico. In tudi vendarle je, tudi če še tako verjamemo vsako neko, kot rečemo v svojo vero, da je vendarle tisti Bog, ki je vse ustvarila ena, ne. Morda je to drugače, ga imenujemo in tako naprej, ampak mislim, da bi se to ti mnogi poenotili, da je Bog vendarle eden, dober, je tisti, ki je vse skupaj ustvaril, ne. Vse iz tega izhaja. Ja, jaz bi pa mogoče tukaj še najprej prosila vas za razlago, kaj sploh pa pomeni, oziroma kako bi vi pa razložili to verovati, ne. Veruj v enega Boga. Mene to, kaj pomeni res verovati, ne, za človeka? Kaj to dejansko pomeni? Ja, dobro vprašanje. Jaz mislim nekako ravno to. Zavedati se, da je človek, samo človek, v tem smislu, da je ustvarjen od Boga, a ne? Da je Bog nad njim, da se tega zavedamo, ne? Da nismo nekako domišljavi, da se zavedamo svoje majhnosti in da se nekako res obračamo na tega Boga, ki nas je ustvaril, a ne? Ki je dejansko dober do nas, in mu tudi poskušamo se čim bolj prepuščati, a ne? Bi rekel, to je pomeni tudi, da imamo eno zaupanje vanga, a ne? Tukaj se pravi, vključuje, bi rekel, eno ljubezen, a ne? Eno to spoštovanje, potem tudi upanje, bi rekel, da nikoli ne obupamo, a ne? Bi rekel, v tem smislu, da nas je Bog zapustil, da nas preveva in sam brez zub, bi rekel, ne? Da ni upanje z naše situacije. Hkrati pa seveda tudi ob tem ne sme biti tej situacije, da bi bil človek toliko spet domišljal, pa vase zagledan, da bi rekel, tudi brez Boga lahko se naredim, oziroma ga ne potrebujem, oziroma kar je še hoš postavil se na mesto Boga, ne? Bi rekel, res priznati to svojo majhnost. Majhnost hkrati pa res, da je Bog tisti, ki me ima rad, ki me je ustvaril in ki se z veseljem rad nanj obračam, tako takrat, kadar mi je lepo, kadar sem v preizkušnjah in težavah, bi jaz rekel, ne. Pater Boga, kako je pa recimo, če gremo na enkrat konkreten primer pri Slovencih, ne? Ja. Kaže, imamo kakšne, mislim, ali pa vi nasplošno, imate kakšne raziskave, ankete, koliko Slovencev veruje v Boga? A imamo to neko, ne vem, mogoče celo procentualno? Ja, dejansko so vedno več raziskav se dela. Nekje sem zasledil, da mislim, da je na svetu se opredelilo okrog 90 ljudi, da verujejo v Boga. V Evropi je ta procent okrog 80. Zanimivo, pri Slovencih je pa to komaj 2/3, menda, ne? Med 60 in 2/3, ne? In zanimivo, od teh 2/3 bi lahko rekel recimo, ali pa od 60 do tja do 65%, jih je pa recimo spet polovica od teh samo rekla, da pa verjame tudi v posmrtno življenje. Recimo, ne? Verjamejo v Boga, ne verjamejo v posmrtno življenje. Se pravi, tisto, kar uči se je to pismo, tisto, o čemer Bog vendarle govori, pa tudi ne verjamejo. To ne štima, ne? Ja, dejansko smo Slovenci v nekaj smislu res en poseben narod. Ko zdaj teh ankete veliko, jaz sem kar nekaj jih vmes zasledoval, in prav mi Slovenci smo celo tako, bi rekel, čudni v nekaj smislu, da postavljamo v isti anketi kot zakon in družinsko življenje praktično čisto na vrhu naših vrednot, hkrati pa postavljamo potem tudi to, če bi kdo recimo skočil čez plot, prav tako na vrhu tiste tolerancije, ki jo sprejemamo, ne? Se pravi, čisto nekaj kontradiktorno. A ne, no, bi rekel, po eni strani rečemo bi tako, po drugi strani pa bi rekel... Enkrat je čeno, drugi če bilo. Ja, malo se skupaj čudno, no, ampak pravim, res, ko govorimo o teh, o verovanju je danes dejansko tako, da se je vse skupaj zrelativiziralo, a ne? Vse institucije, cerkev, bi rekel, v zaupanje v človeka, vse je tako in tako naprej, a ne? In dejansko ljudje so, se hitro prepustijo in mu... enemu, bi rekel, napačnemu pojmovanju, bi rekel, jaz mislim, liberalizma, ne, sploh to, kar smo že prej več razgovorili. Človek želi postaviti sebe
kar namesto Boga ga ne potrebuje. Ne? Sej napreda gre naprej, znanstveno zdeluje, vse to, mnoge stvari lepo delujejo, ne? Vendar ko pride enkrat trpljenje, smrt, ko se človek ne znajde, ne? Takrat pa vse skupaj stvari odpovejo in takrat traj človek dela, bi rekel, po eni preizkušeni metodi, ne, da vse skupaj porinemo pod zavest, da o tem ne govorimo, ali pa da se celo iz tega posmehujemo in narčujemo, ne, kar je še plih tako, ne, bi rekel pomembno, da se delamo malo neumne, cinične, rečemo verovane, da to je za majhne otroke in tako naprej. Zakaj mislite, da je tako, a družba to tako naredila, ker včasih je bilo več vernikov, tako, ne? Tako, včasih, se pravim, včasih je bilo to vse lažje. Več, ne? Te razmere danes, ko so vse, bi rekel, postavljajo pod vprašaj, ne, bi rekel, vse, če gledamo ankete o državi, o poslancih, a ne, o cerkvi, kar naprej, bi rekel, vse nekako nima takega zaupanja, kot bi ga moglo imeti na nek način, kot in tudi bi odkrivil, če bi ga imela, ne? Kaj je kriv pri tej stvari? Politika mogoče? Verjetno tudi malo, ne? Ker politika je vendarle delanje za javno dobro. Pri nas je pa ustvarilo absolutno tako občutek in miselnost, da vse gleda samo še nase, ne? Verjetno je en del tudi morda v tem, ne? Vendar vedno spet isto, da ljudje moramo začeti pri sebi, ne? Ne smemo zdaj spet kazati vse vprek, ampak poskušati verjetno tudi take ljudi najdeti, ki bodo kompetentni in ki bodo res delali dobro ljudi, ne, da se povrnejo zaupanje na vseh nivojih, tako v cerkvi, če slučajno, kje še pa, ne, tako v državi, tako verjetno tudi tukaj, ne, saj, če verjetno ne, ni zaupanja voditelja, tako potem je vse tako, ne, če ne vemo, kako je. Ja, danes govorimo o verovanju v enega Boga, zdaj veliko ljudi pa da danes verjame tudi v stvari, kot so razna sevanja, razne energije. Kaj zdaj to pomeni za to prvo Božjo zapoved? Je to tudi v nasprotju, pomenijo vsa ta dodatna verovanja, da verujemo že v mnogoboštvo, da gre že za mnogoboštvo, ali to ni izključujoče? Jaz mislim, da je zelo nekako pomembno, da verjamejo, da vse, če te stvari verjamejo, da prihajajo od Boga, a ne, od stvarnika, potem jaz mislim, da je to čisto v redu, a ne. Tako kot imamo, recimo, govorimo veliko Anglih, rečemo angelu varuhu, pa se mnogokrat zahvalimo, bilo na cesti nekaj, pa se je, hvala Bogu, dobro živel, tako naprej. Če je to vse, ne, če to postane neko drugo božanstvo, veliko to, te neke energije, ali pa kar bi mi varjeli, potem je to postane problematično. Če pa to se skupaj izhaja, bi rekel, samo en delček božanstva, ki nas pripelje k Bogu, potem pa mislim, da je to popolnoma v redu. Je pa dejansko, da človek stalno nekaj išče, sploh, bi rekel, vseh teh boleznih in to, kar se zdaj pojavlja, mnogi ljudje seveda res iščejo nekaj, kar bi jim pomagalo. Ne? Kar bi rekel, človek se je v takem primeru verjeten bolj ali manj vsak pripravljen polotiti vsega, kar bi mu vsaj pomagalo. Ne? In danes je veliko tega iskanja, kaj je res tisto, kar bi človeku nekako pomagalo, ga rešilo. Predvsem pa verjeten, tako kot vidimo verjetno pri našem predsedniku države, da je en velep zasuk njegove miselnosti. Ne? Da stvari, ki smo bili včasih pomembne, zdaj niso pomembne in je postavil na prvo mesto čisto neke druge vrednote. Ne? Se pravi, da včasih vidimo morda, to samo lahko ugibamo, ampak morda ga je verjetno tudi bolezen k temu pripeljala, ne? Da vendarle vsaka stvar ima verjeten tudi nek svoj pomen, ne? In k njemu on se zdaj zgleda, da je zelo zadovoljen in srečen v tej novi vlogi, ki jo prepoznal, a ne, ki jo morda prej niti ne vedel, ne. In vse to je pripomore nam, včasih nam bo pomoč tudi kakšne preizkušnje. Čas beži, ne? Ja. Čas nam beži. A me boste spet že izgnala, ja. Ali ja. Premalo, ne bomo vas izgnala, premalo časa. Ne boste še sprejela? To pa absolutno. Bova, rada bolje. Z največjim veseljem. Zelo srči 14 dni. Najlepša hvala za vaš obisk in za to, da smo malo se pogovorili, kaj in kako. Dobro. In gremo še naprej, ne? Gremo še naprej, še bomo verjetno, kaj mi je zapovedati. Lepo sem, najte malo. Hvala lepa. Hvala enako, vsi srečno.